Člani novomeške čete so se nato zbrali na Brezovi rebri in začeli svoj pohod. 29. oktobra je ta četa štartala na pohod na Bučko, kjer je bilo potrebno nemškim okupatorjem povedati, da izseljevanje domačega živela Slovencev iz območja dogovorjene nemško-italijanske meje ne bo potekalo tako enostavno. Te čete so svoj cilj tudi uresničile. V tistem negotovem obdobju je bilo to zagotovo pogumno dejanje. V tistem času, se pravi v letu 41 in to v zimskem času je bil to kar herojsko dejanje in zato je tudi 29. oktober kot spomin na ta dogodek, se pravi in ustanovitev novomeške čete in njen napad na Bučko bil dolga leta občinski praznik. Pohoda se v zadnjih letih udeleži čedalje več ljudi, organizatorji pa so še posebej veseli dejstva, da je med njimi veliko mladih. Glede na to, da je organizator samega pohoda v tej dinamiki in tako naprej planinsko društvo, tu prihajajo kar družine, ata, mama, otroci, evo tudi nekateri s psi, kar je že tradicija. Pohodniki so se sicer na Frato podali z več krajev, Prečne, Straže, Žužemberka in Golobinjeka.